Večer vam želim in najprej naj mi dovolite, da nekaj ljudi pozdravim. Med nami najprej bi pozdravil gospoda Janeza Talina, častnega člana Zveze kulturnih društev Maribor. Mislim, da je tudi častna članica Nežka Ljubej. Pozdravljam tudi direktorja Maribor 2012, gospoda Mitja Čandra. Francija Pivca, predsednika Zveze kulturnih društev Maribor. Vse pa nas veseli, da sta danes tudi dva tukaj, ki bosta vredno tudi kaj prispevala k temu večeru. To je gospod Tone Tartlič. In pa Melita Forstnerič Hajžek. Midva z Natašo bova brala, ljudi bojo pa govorili, ampak samo nekaj bi še preden povedal, preden začnemo, preden prosil to nekaj spregovori. Ponavadi so mrtvi pesniki najbolj mrtva stvar na tem svetu. Zaradi tega, ker se v naslednjem tipu pozabi nam je, in naša naloga je, da pravzaprav jih vedno znova budimo in njihove pesmi privlečemo v rabo, v nasvetlovo. Zdaj bi pa prosil kar Toneta, ki je bil dolga leta Francetov prijatelj in da bi nekaj spregovoril. Ne bi bili, da bi vseeno vsak prej eno pesem. Ja. Oslepilo sonce. Sonce je oslepilo od peska. Veter si je zlomil peruti. Drevo je že dolgo peščena gomila. Trava se je zadušila v pesku, blesteč hrbet peska je mir. Mir je kot sem skleče kače. Čas je neslišno zasipavanje. Smrt bo slepeča, slepeča, slepeča. Prvo pesem, ki sem jo prebrala namenoma v uvod zaradi tega, ker bomo dejansko danes predstavljali in kar veliko govorili o knjigi Drava življenja. Drava življenja je v bistvu antologija vseh Forstnerjevih del. In Peršak govori, da je to osrednji del njegove tematike. V Obreževinah je pesek, v razdelku Obrežje je pesek naštel kar 21-krat in pravi, da bi se pesniška zbirka lepo in kratko lahko imenovala tudi pesek. Iz zbirke Ljubstava Žejna. Pelargonija v oknu prosi za vodo. Opoldansko sonce razbija po vratih. V špranju med svetlobo in senco leze želja kot pušča. Ona pa ne more ustati. Za njenimi rekami je zatohol vrlok, soparna noč, ki se noče zdaniti. Razsute ude zbira skrb, vstati, počesati se, obleči, umiti. A ujeta je v kletko iz samih zank in vrvi.
tik nad njo binglja žilast vozo. Tema sope vanjo kot kozel in jo hoče naskočiti. Brezupen je boj na tesnem in temi. Rada bi zapahnila vse dure telesa, morala bi se zalizati vase kot školjka, a žeja jo vso zapira. Omaga napada globje v temo, čuti, kako je po vročem grobu lije rog. Iz velike daljave se sliši, popoldansko sonce razbija po vratih, pelargonija v oknu prosi za vodo. Pesem, ki sem jo izbral, je iz te zbirke, pravzaprav me je takrat, ko sem jo prvič prebral, tako prevzela, da sem jo vedno znova se vračal k tej pesmi, da o ženski starki, ki umira v Nihaloški koči in pelargonije prosi za vodo. Izvolite. Nataša, boste priznali, da ste mi napisali, da ne vidim, na to, da bi rekel nekaj besed. Ne? Niti malo nisem mislil, da bi naj komet prvi, pa kaj bi rekel, premišljenega, pa zbranega, gledal. Imam pa seveda veliko za komoditi o vrste rečo, pa bom izkoristil to priložnost in bom imam pokaži, da ne prekeže. Zelo se strinjam s teboj, da so pesniki lahko hitro zelo pozabljeni. Potem samo kakšni čudaki ali pa seminarske naloge držijo in vredijo. Zato vam čestitam in da ste se to zbrali in EPK in se mi zdi super, da je tudi ta že prav. Se pravzaprav naredili nam eno konkurenco, veš, Minis, Barbar, Jančar, Kramberger pa jaz se zdaj dobivamo sami brez franceta, tako je imenovana peterica. Če bi rekel, da sem se tega tako bal, da bo enkrat eden od nas umrl, pa ga ne bo več, ne, da mi pravzaprav na nekaj načini ni tako grozno, ko se mi dobivamo. Da sem mislil, da so mi en prst odsekali, ko sem vedel, da je Forsta umrl, da več ne bom cel. Interesantno, da je zmeraj med nami. Ne da bi ga videl, kakor zdaj, kot neki duh. In če smo skupaj 3 ure, 1 uro govorimo o Forsti, kar se mi zdi, bi rekel, povsem neumljivo. Redko govorimo zares, bolj se spominjamo njegovih anekdot, pa se mu režimo, ali vmes pa tudi to pove, kako njegovo pesem ali pa anekdoto. In zato smo se zmenili, zahvaljujoč tu prisotnjemu Mitji, da Brvar je bil tisti, ki je vedno rekel, poslušajte, mi smo dolžni napisati nekaj o Forste Ričo, na novo njegove izbrane pesmi, ali spomine, ali še neizbrane pesmi, nenatisnjene pesmi, njegovo zapuščino. In so tudi navalili na Melito, naj to vse poišče. Nekaj bi po natisnjeni Gali večer objavljal prepričani, pa da ima še on materijala za eno knjigo. In se mi je zdelo na nek način, edini sem bil med nami na Melitini strani, ki je rekla, ne bi to delala. Oče je tako premislo predno je dal knjigo z rok. Toliko stvari je zavrgo, da bi zdaj bil mogoče jezen, če bi šlo nekaj, kar on ni mislil, da je dokončno delo. In potem smo se zmenili z Mitjo pod urednikom, ne kot direktorjem, ampak umetniškim vodjem, kaj si umetniškim direktorjem, ampak kot urednikom Beletrine, da bi tam izdali torej, knjigo o Francetu, najbolje izbrali to, kar je Marjan misli Kramberger, da so najboljše pesmi, nekaj stvari, ki še niso natisnjene in da bi vsak od nas pripeval nesej, kakšen nesej, spominski zapis. Barbar nas je tako dolgo maltretiral, da to moramo niti reko, po 5 letih po smrti je treba pesnika zadržati nad vodo, drugače se zgubi,
je, so neki primeri, da po 60-ih letih zopet kdo pa plava. Njemu se pa je zdelo, da smo mi odgovorni, da se enostavno to ne zgodi, kar si rekel ti. In smo tako na nek način tudi z vami tu še enkrat priznanje, da se to organizira. In tudi poglej, so pravi ljudje prišli, smo na nek način neki koincidenci. In smo zdaj to knjigo že pripravili, kaj še naslov bo imela Francetova čina, ga ne. Kaj bo naslov? Zdaj tudi ne, ampak so v bistvu je knjiga končana in bo nekako temu zadoščeno, upajmo. Jaz sem seveda mislim, da ti kraji so imeli tri odlične pesnike, mogoče kdo prvi med njimi, mogoče Kozbek, potem pa Forstenič pa Glazer, največje pesnike tega področja. To sem prepričan, toliko bolj, čim več časa mine. France je imel, po mojem mnenju, veliko srečo, da ko je prišel z tistega središča svojega, kjer je bil učitelj, v Maribor in da je kmalo srečo po eni strani Juga, ki ga je tako uvedel v to in seveda Krambergerja. Jaz ne poznam pesnika, mogoče seveda so, ne, ampak v Mariboru pa gotovo ne, ki bi imel sproti takšnega razlagalca in interpreta, kot je imel Forstenič v Krambergerju. Kramberger je takoj zastopil, kakšnega kalibra pesnik je, ga veliko bolj razumel sproti, kakor je naprimer jaz. In ko smo mi izdali tisti zbornik skupaj in se nekako pred svetom poročili med seboj, nas pet, ne, je že vsak od nas se hotel, jaz sem tam objavil Ščuke pa Nize in drugim koncem še skoraj manj žalostnim, Dragu svojo prozo, Brvar svojo znano poezijo. Kramberger pa interesantno je objavil eseju Forsteniča. Ni dal svojih pesmi ali pa ni hotel, da bi tam Kramberger imel poudarek svoj v knjigi, ampak je, kot rečeno, napisal objavil del eseja o Francetu. Kar se mi že zdi kar neko dejanje. Jaz imam nekaj zaslug pri Forsteniču, kajti ko sem bil v gledališču, sem za mali oder, bom rekel pod narekovaje, vi si svoje mislite, dramatiziral. Ampak zbral za oder in Pijanega Kurenta in Ljubstava. In sem bil šokiran, tudi ne bi mogel reči, da sem kaj zaradi tega dosti več zastopil njegovo poezijo kot drugi. Presenetilo pa je, pa me je, kak sta ta dva, ena zbirka, pa ta ciklus, Pijani je tudi zbirka, Pijani Kurent, še moče sam Selitev gozdov bi lahko imela nekaj takega sebi, kak ima ta, en, da ne rečem, dramaturški rok. On je, ti si prebral pesem, ko se odloči za oblačenje, če se ne motim, ne, da se je preselil, potem se ta čreda zbira, potem se je Kurent pridruži, Forsta ima tam stavek, Kurenti navrejo, Kurenti znorijo in potem ima to, bi rekel, norjenje, bistvo prispodobo tega naše bloden na tem svetu, nekje se pa umiri in potem tisti legendarni stavek, ko se že zopet slekel in se vrnil domov iz te blodnje, reče, zjutraj pa vzame in gre s kanglico po mleko. Gre k nekam, ta Kurent, ki je svoje življenje preblodil. In zanimivo, takrat je bilo neko novo gledališče, sem meni Gombač to pustil, premale modro, drugače je imel seveda on roko nad repertoarjem. No, male modro pa mi je na nek način pustil. In takrat se je začelo v Ljubljani, je že bila pekarna, neko gledališče, ki smo rekli ritmično, prišel je režirat Pršak, zelo dober, mlad, kasneje se v gledališču, ki ni obnesel, kot veste, Mariboru že neko, smo še nekaj drugega dali. To pa še je prišel z akademije v bistvu in je imel tako neko ritmično predstavo, zlokov, ritma, se spomniš, kot smo hultili, so vsi dihali, ti, ki s Kurentom dirkajo. In je bila tudi, smo gostovali v Glejo, je bila zelo interesantna predstava. Zelo interesantna predstava. Čeprav mi nismo imeli, bi rekel, igralcev dosti. Mladi, mali Kurent je bil Trdovšek in komentator je bil Prunčko, ampak prav neverjetno, Prunčko vam ni vedel, kaj govori, ampak koliko je funkcioniral. Koliko je funkcioniral.
Ja, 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 pa še neka dekleta, ne. Ampak tako sem dal za dva, Peter je bil v tem in tudi rad bolj eksperimentalno igral in Brunčko, ki pa je igral Glenn Barr, Piko Pržigo, pa govoril lepe in dovolite besede s pauzami. Ja, in Benti se mi zdi, da je tudi to stoko. In lahko rečem, da je bila uprizoritev neverjetno uspešna. Bolj, ali pa jaz nisem sveda objektiven. Polvas je, ko je napisal ljubstavo, pa je bilo že Štih tukaj, pa se spomnite Štih gojujem literarni protokol, ne? Pa sem ga nekak nagovoril, da bi naredili to ljubstavo. Ljubstavo mi je strašno pri srcu. Jaz sem za to knjigo hotel prispevati, pa nisem bil uspešen, pa ne Kramberger, Znasti, pa ne Barbar se niso strinjali. Jaz sem hotel, da bi objavili vse eno mladinsko črtico iz Srakača. Frste je napisal zbirko črtic Srakač. Ni tako slavna, čeprav, oprostite, oprostite, se pač mislite o meni, kaj si hočete. Ni tako slavna, kot moj, kaj je, hotel sem prijeti sonce, ki so ga ponatisnili do zdaj sedemkrat. Jaz nimam nič pred tem. Ampak jaz sem hotel napisati tako knjigo kot Forsta. Delo pa sem je, da je Forsta napisal knjigo kot Suzice, recimo v svojem otroštvu. Ampak so fanti rekli, pa sem se jezil na Barbari, ampak nisem zmagal. Andrej je tudi bolj glasen, Kramberger pa je tiho, pa na koncu razsodil in je razsodil, da nijam prav. Jaz sem želel, so rekli, pa to je mladinska književnost, kar se mi zdi malo neprepričljivo odgovor. Ker, pa bom zdaj počasi nehal, ker ko gledam potem Francetovo poezijo, je v tej prozi dosti dolžni, če rečemo, vse notri. In zdaj sem zaradi tega sem jo ponovno bral, da bi nekak sebi dal korežo, da sem se za pravo stvar boril. Prej nisem vedel, da so me zdaj prijatelji opozorili, da je Forsta v bistvu zelo črn pesnik. Zelo temen pesnik, veliko smrti, veliko omenevanju, ali ga je zaznamovala tudi bolezen, zaznamovala vojna in ne vem kaj. Meni se zdi, recimo ljubstava, sem že rekel, pesem, ne bom rekel malo manj, ampak se mi zdi kalibra zemlja Kozmikova, ki je zelo legendarna zbirka. Ampak nekateri motivi, ki je v teh čas, recimo kruh, ko so enega vojaka obstrelili, pa mu je izpod vojaškega plašča padel na prah lebec kruha, ki ga nekje ukradil, pa je bil cel krvav. In to se mu potem ponavlja ne samo enkrat v poeziji, ne? Potem ima pesem v krugu, pesem o enakem jabolku. Mnogi motivi v mami, ki tam kopa, obdravi krompir in tako dalje, se mu pojavlja Drava, da ne govorimo Drava. Ne? On v tej otroški četrici piše, kako je šel dobiti ribe, pa ni nič dobil. Pa smo rekli, idi v Dravo, če hočeš dobiti velike belice in najenkrat tam nadpubec narobi tistih belic in jih nese domov. Doma pa mu rečejo, ja seveda si vrak dobil, ker zdaj te ribe žrejo mrliče, ostaše pa te, ki jih nosi, ki se mu to zagraža. In zato ta Drava, ki je obenem smrt, se mi zdi, da jo tam razumem na tako enostaven način za otroke, v bistvu, pa vidite, je dal Peter Koljšek naslov, kako je gospodična rekla, da te antologiji Drava življenja in da je Drava zaznamovala. Da ne bom zdaj našteval, veliko te celo enotrena interesantna zgodba, ker je bila to moja Francetova trauma, ko smo se mi z njim šalili, ne, o pleši. Enote zgodba o stricu, ki ima plešo, pa se vsi delajo z norca, pa pride z lasuljo, pa so vsi na tej vasi šokirani, potem pa tisto lasuljo vzame mama gor, pa reče, zdaj si pleže. In Forsta je bil na to svojo plešo tako občutljiv, mi pa duhoviti, da ga zajebavamo. Da je hvala Boga tu Čander, pa pleša s tem, že ko mi šlujem, da bi ga povabili v petjereco, da bi ga na tome vzljub. Tako bi rekli, da je vedno vse govorilo, te anekdote o njem so nevredne, ker se je najprej razjokal za Marijico, pa kakšen grob je dela. Pol pa je že govoril o kakih drugih erotičnih izkušnjah. Zdaj, veliko krat premišljujem, kaj nam je pravzaprav zamolčal. Čeprav mi je Lita, se mi zdaj zdi, da mnogo stvari nismo vedeli. Mnogo stvari, sem je vedel, se veš, on je vsi, tudi je povedal, na koncu Marijica, zdi se svojim Hanjškom nekaj hodim, pa sta šla tam, pohvalo za hmalj nazaj,
Pa je prišla nazaj cena blatna, čevlje, pa ni bilo nikjer blata. Najbrž je mencala pod nekim drevesom. Ne? Hočem reči, da je včasih govoril reči, ki nas je popolnoma šokiral, da smo ni poznal meje, da se ne bi izpovedal. Ampak zdaj, ko sem bral to knjigo, ki smo jo prijatelji sestavili, bi rekel, oziroma pa Kramberger, pa te naše eseje, pa bi si mislil, da ga marsičem vse ne smo poznali. Jaz sem tam popisal in bilo dosti ga tam, če bo to skoslovalo, da bo še enkrat videl v črni kapi, vsi smo se k temu vračali, nekod nas je povabilo to svojo ljubstavo, oziroma nad ljubstavo, od dojka, bojeme, pa smo tam jedli edino, nam je tisti mesar pustil frišno glavo in rekel, to je boljše si doma skuhati. In bolj, ko smo se pijani, jaz sem še bil takrat bolnik, pa že 40 let se mislite, kar ne pijem več, meni daje vse dobro. Sem jaz veš čas na sprede sedel, Forsaniču, ki je vozom, dajo na glavo tisto svinsko glavo, surovo, sem rekel, ker nam se vedno vstavila policija, nam je mala ta, sem rekel, zabudu pa, se prestraši, bo rekli svinja voze, ne. Forsan se na moje začudenje ni razumel te moje duhovite žale. In smo še tisto kapo vrgo vun, pa sem rekel, pusti kapo hodič na glavi, mej to svinsko glavo, to ti bo pomagalo. In sem videl, da nas je to, se obrežujem, gospa vas se malce zavetala, da so nekako v teh spominih vsi opisovali tudi ta prizor. Skratka, ne rečem. Moje življenje je zaznamoval bolj, kot bi si lahko vsak domislil. On se je doma Marijici lagal, koliko se je dalo ali pa delno povedal in vozil prijatelje k meni na sladki vrh, tisti lorski dom. Od, se ne morem spomniti, seveda malega Gajška, Jančarja, Barbarija, Vajgla z ženo, Dimitrija Rubra, vse kar je kako, Kistingerja. S kom se je Maribor družil, je rekel, gremo v tunajo na sladki vrh. In meni tam kot podeželskem učitelju, ki bi se lahko, nas je bilo 17, pa smo edini učil slovenščino, sem je tam zdelal, da vem največ v knjigah, v tej zbornici. Pa tu sem še res srečal neka soočena, sem bilo, kaj drugi vejo, kaj drugi vejo, kje pa jaz sanjavim. In meni je tako, bi rekel, življenje na tisem sladkem vrhu, Forsanič, na nek način spremenil. In kaj vem, ne, nekaterim se zdi, da mitiziram to peterico, jaz bi lahko rekel, da so mi ti fantje naredili najbolj med njimi Forsanič. Šele zdaj se približujem tudi vsem, vidim, kaj vse nisem zastopil, kar je pisal. Mislim pa, da je bil največji pesnik teh krajev, vse sem čel omenil, da je pa bi dal tam zraven. In pa tudi rokopise gospoda Forsaniča, ki je veliko dušno prispevala kot mama Nita Forsanič, celo že šla iskat potem k gospodu Igorju, kjer knjiga nastaja, jaz sem pa Marjan, pardon, se vam za to najlepše zahvaljujem. Da me vidite, se mi še vsi vnašamo, kot da je še tako mala, pa manj naša ščerka. Kaj svetujem? Jaz sem to že slišal, da vi njo vedno Melitica kličete. Zdaj pa Elvisa Beljaka, kličem naprej, je posebej za današnji dan uprizoril pesem, uglasbil pesem Izbiranje iz pesniške zbirke Pijani Furet, ki je bila tudi nagrajena s Prešernovo nagrado. Izvolim. Thank you.
viața. Timpul noci cu poliu prorati, până să vrei solța. Najbolj so trudni speči, preden se zbudijo, brezvoljni, slečeni in topli, so prepuščeni v mahljivosti in vsakršni lagodnosti. Ko jih sanje zapustijo sredi polja, kakor kurenta, iztreznenega, razoglavega v pozni mesečini. Za sabo vleče pijano kapo, za edini še vedno trmast rok, ki jo vleče crknjeno, že ohlajeno. Ohripele zvonce in smrti nasršen kožuh je zakopal mrhovino. Do 33. do 23. pomladi, dokler spet kdaj ne zrase rjoveči grm iz steptanega poletja. Za vrtovi se vrača sinočni požigalec in zadnje nočne mačke mu huškajo spod nog kot strahi v mračne kote. Lačugarski psi ga srečajo, studom ovohavajo, a
ne izdajo. Bloden polna hiša iz praproti, ki je noči pogoreva, se še kadi, a prvi petelini vzkrikajo že nezadovoljni z dnevom, ki prihaja. Kriče se nam jezijo, po nebu praskajo, lice prebudijo, da vzidajo čez rob polja obrazi, umiti od trohnenja. Nič ne rečejo. Ne čudijo se tej vrnitvi, tej složno zamolčani kurenski prevari. Le gledajo ga, kako zdaj zgodaj prebojeni deček, potuhnjen bosopeti za ljudmi, ki grejo delat, pozni, nejevoljni in zaspani. Njegove zakotne oči se niti ne ozrejo, on pa s kanglico zvoni po mleku. In v njej je v ciklu Sreča ljubimca objavil tudi štiri ljubezenske pesmi. Ljubezenske pesmi so pri njemu prej izjema in redke, kot pa pravilo, vendar pravi sam zase pesnik, da je njegova ljubezen pokrajina in da je pokrajina njegova ekologija. Ljubezen jemlje samo po sebi umevno in pomeni zame sobivanje, pomeni zame nekaj takega, da ste dva skupaj, pomeni odprto svobodo in čisto pripadanje in verjamem tudi jaz, da na koncu sreče. Prebrali bom pesem, kater te ljubi. V tvojih razprtih ustnicah, v tvojih drobnih zobih, v tvojem napetem telesu in v tvojih zastrtih očeh je strasen beg. Zamahnemo odsotnost in kopernenje podalja in neko otroško ranljivo bolest, ker moraš ostati, odsevati pot. Za voljo te nagle poleti vem, da te bom imel vedno, da te bom večno vedel in da te ne bom nikoli videl. Sreča ljubimca. Vsak v svoji reki ploveta z valovi sna. Reke nikoli ne teče v štric. On je bo večno iskal onkran san, v grobu smo zmeraj san. Ona ga bo obnemoglo klicala čez polje zapuščenosti. Mrtve oči ne jučejo. Veter bo jukal čez njuna groba. Veter nikoli. Hrebneče roke bosta v zemlji razprla, roka pa ni korenina. So sčiščine grud se nikdar ne zave. Plovita speča ljubimca, vsak v svoji reki, na valovih sna. Reke nikoli ne teče v štric. Kljub temu, da pa je vendarle napisano, da se ljubezni in ljubezenske tematike ni tako lotevo, je pa napisal zbirko novel, pomagate nekako Belog, ja, zbirko novel Belog, kjer pa se izrazito ukvarja z moško-ženskim odnosom, psihološkim pogledom na tak odnos in dal odlomka iz Beloga, da bo tudi Marjo predala. Ljubstvo in Belog sem še jaz tudi ocenjeval, tako da zakaj me ne pokličete ven? Ali veste, da je jazbec v jazbini skrokan? Premišljujete o krtih, ki pijejo, o polhih, ki veliko jejo in se tako zredijo v dutu, da jim gre kar naprej na spanje. Ste videli steklenice, cigaretne ogorke, blatne stopinje po hiši? Vem, da vam nekako ne gre z menoj skupaj ta idilična hiška med rožami, čeprav najbrž veste, da sva se pred dvema letoma preselila sem preprosto za voljo miru.
Nikoli nisem želel boleti za spajanje, tako da bi si skvaril prosti čas. Če sem hotel biti za stvar kaj vreden, sem potreboval ta mir, te najine vrtnice, ki sem jih obrezoval, in živomejo, ki sem jo tako vešče strigal. To moje vrtičkarstvo je bilo zame koristni odmik od stvari. Ona dva sta se v mojem penzionistovskem popoldanskem življenju strupeno rogala in ne vem, če ni bil tu pravi začetek naše različnosti in zdaj si ne bi več upal dvakrat zatrditi, da ta različnost ni bila nič kriva za naš neuspeh. Jaz sem bil in sem ostal podeželan. Pri stvari sem bil tako, da sem na njo gledal nekako od zunaj navznoter. Preprosto izstopil sem iz ene svoje vloge in pristopil v drugo. Ona dva pa sta bila skozi in skozi notri in to je vplivalo na vse naše odločitve. Ali smo pogoreli za voljo moje intimne distance do stvari, ali za voljo njune popolne obsedenosti z njo, je zdaj težko reči. Poglavitno je ugotoviti, da smo si bili vse različni temeljni enotnosti, presodite pa sami, ali bi bilo bolje, če bi bila tudi ona dva takša, kot sem jaz, in bi bili trojka enakih, ali pa bi bilo bolje, da bi jima bil enak jaz. O tem se mi nekaj več, se mi zdaj več ne ljubi premišljevati. Veste pa že, da smo se razhajali tudi še po polomu in zato smo se tudi razšli. Ona dva sta hotela prepričati čez mejo, jaz pa ne, ampak sem menil, da je v vsakem primeru bolje, če se za nekaj časa, vsaj za nekaj tednov, zavlečem vsak svoje skrivališče. Ne bom tajil, da sem že tedaj špekuliral na ta brlog, ki sem ga kot ženino družinsko zgodbo poznal do podrobnosti. Zatekal sem se torej sem z namenom, da se v miru zberem in pretehtam, kako naprej lahko pa me zdaj tudi zalotite in rečete, da sem prišel sam za voljo. Ne bom vam preveč uporekal. V resnici pa mislim, da sta imela ona dva po svoje prav in sta bila doslednejša. Brali prologe. Najbrž nekdo, ki je bil na drugi strani med vojno, pa ga išče udba, se zavleče doma v bunker. In tako včasih vem gleda, ko udbovci zavohajo, da je najbrž tudi vodijo k njegovi ženi, potrpežljivi, vedoč, da če je tu, ga bodo že zbezali. Pa je on včasih s kačpranjem vidi čevlje, če pa zdaj govori o drugih pri svojih kompanjoni. In tam bi tudi rekel po tematiki, da piše v enem domobrancu, ki je skrit v luknji, pa ga na koncu tam zasedujejo, pa ves odnos z ženo, to se res plača prebrati. Napisano je davno predno, so začeli eksploatirati to v politične namene politiki in to je svetska novela preprosto brlog. Je notri še več, tudi dobrih novel, ampak ta je res nekaj posebnega. Govoril človeku neki, prvič premišljuje o kolegi, ki so naredili nekaj drugega, so pobegnili, on pa je ostal v tem brlogu in ga omagal. In dolgo z onimi, ki ga hodijo čakati, z lovcem, ta preganjena žival ve, kaj se bo zgodilo. In tudi kako se začne razkrajati odnos z ženo, to se res plača prebrati. To je on zdaj bral, da bi bilo. Se pravi, zdaj, Forstner Rič je napisal tudi dve knjigi Srkač, ki je že gospod Patrič omenil, za katero je prejel tudi Levstikovo nagrado. Napisal pa je tudi Belo Murvo in ne eno prekrasno pesmico Dedkova slika. Dedkova slika je stara in siva.
kakor deževen dan, pa vendar naš dedek na sliki in nikoli zaspan. No, kaj gre zima, pomlad, poletje, jesen, dedek pa gleda nekam drugam. Nikdar nič ne reče, ne trepne z očmi, ne pokima. Razjutraj, če si je sonce na steno, se dedek na sliki rahlo nasmiha. In tedaj se mi zdi, da se naš dedek na sliki vsako noč znova brke zaviha. Tole malo sva z Marjanom preletela ta poglavitna dela. Jaz sem danes dolgo razmišljala, kaj bi povedala o pesmenju in potem sem ugotovila, da so tisti, ki so pač temu namenjeni in celo življenje pišejo teorije, tako dobro napisali, da jaz nijem temu kaj dodati in se vse te prologe in izbrane besede lahko sami prebere, kaj sem misla celo nekaj, sem se danes počrtala, da bom to prebrala, pa vendar ne bom. Sem se pa odločila, da bom na koncu prebrala še z Ljubstave. Najprej jaz Ljubstavo, pa potem še gospod Marjan Jablano, ki pa je tudi naslov na pesem današnjega literarnega večera. Se pravi, najnižji kraj. Ljubstava je najnižji kraj na svetu. Njeno dolgoletno pogredanje beremo na vzdol, v skladih na predanih stenah gor in mulj zna globokih temen. Ali je strašen ta nizki kraj? Ne, ni. Redka, mahovnata trava pokriva kot sramežljiva dlaka, golo, prakamenito tal. Breze so videti senčno bolehne, rože zevajo z velikimi čašami in so blede po človeške lice. Ni hladno, ne toplo, le zrak je redek zatišja. Sem nikdar ni posveti sonce, zato se ne minevajo letni časi, ne ure, dneva in noči, ni senc, dvoumja in prehodov, pa tudi ne zrcav, ki bi kazala vsaki stvari njeni njeni obraz. A nekdaj nekaj vendar sveti v tej vesoljski globočini, nekakšna hladna, razprašena luč, kot da je od mori visoko zgore, za jezovi gor ali od zvest, v krogu neba, globokem posodenec. Neresnično tiho je tu, ker ni ljudi, živali tic, nekakve vode. In ker tudi časem. Tisti kraj ni kot stavajoče upanje tic, ki je čalo in posiljeno zgore. Ljubstava moči in posluškuje odla, v drugu bližino pekla. Jaz sem pa šel skozi te spremne besede, pa skozi zgodovinske oziroma literarno-zgodovinske opredelitve in jaz mislim, da je, mislim, da imajo v nečem popolnoma narobe. Mislim, da je po vojni se vse, kar je novega začelo v tistih prvih 50-ih letih, začenjalo iz ekspresionizma. In tudi France je začenjal pod močnim vplivom ekspresionizma. To se kaže v tej kombinaciji konkretnega in pojmov. Ampak takrat je nastopil en pesnik, ki je bil nad vse priljubljen in to je bil Garcia Lorca. In ta je vtisnil strašen pečat v slovensko poezijo. Mi sami ne vemo, kako globoko se je vtisnil. Ampak ne z besedami, ampak z načinom pesnjenja. In z načinom pesnjenja, da so ljudje začeli mitologizirati, da so ljudje začeli svoje življenje gledati kot eksotično življenje. In tako so nastale številne pesniške zbirke, ki so napravile iz Halos eksotiko, ki so napravile iz Kulenta eksotiko. In to je ena
taka posledica tega ekspresionističnega načina gledanja in mislim, da je pri njem našlo to zelo, se, tu noter v Ljubstavi je cel kup tudi čist navezal na, na Lorko. Tako da tudi ta Ljubstava da, dalečem v Vlatu je v bistvu ena replika oziroma ena preformulacija Lorka. Jablana. Drevo, jaz mislim, da je, da je tak lep in pomemben simbol in zato bi pač preden bomo dali Meliti tudi nekaj besede, bi prebral to pesem. V mojih sanjah rase vsako noč drevo. Sadeža še nisem videl viseti z njegovih nizkih vej. Lubje na tankem deblu je presojno, prošna pa je okrogla kot čebelji roj. Najbrž je mlada jablana. Rase na obli travnati vzpetini in se ozira na vzdol, kot da dolino pase. Tu zgoraj je mir, tam doli pa prepir. Hlad je v pokrajini takih jablan. To je od sinjega neba v zelenem ogledalu trave. Ali sem rekel v pokrajini jablan? O ne, saj je le ena rase v sanjah vsako noč in tiho poje pastirica. Prosim, da, da Melita tudi kaj pove, poprosim, da te kar tako stane. Ja, šoli? Jaz mislim tako monološki tip predstone, naša, naše delo je bolj tako tiho in pisarniško, pa vendar delamo tudi časih intervjuje, smo v javnosti, ampak kljub vsemu se upravičujem, če bom kaj, pa predvsem sem strašno ganjena in bom patetična in karkoli bom rekla, ko me te slike obdajajo in ti verzi se zlivajo po meni in to me poslušam in gledam filme o Peterici in čisto sem že ta evropska prestolnica kulture, me, ko me ljudje sprašujejo, glede na to, da jo pokrivam dnevno, pa me ljudje sprašujejo, kaj ti je najbolj všeč, pa kaj so tvoje highlighti, pa povem zelo samo všečno to, da so mi fotra spravili, da, da čutim z njim, da sem bolj povezana z njim, kot se plak dajkoli, pa da ne bom zašla v kakre new age vode, bog ne daj. Najprej bi povedala, ker je Ljubstava izvenela kot zadnja, da je, da je bilo zelo hecno, ker ko sem študirala slavistiko pod V, je dr. Boris Paternuk, ki je, se veste, da Oven vodnik bil dolga leta literarno, zgodovinski, literarno-teoretični tudi, je mi na prvem izpitu rekel, joj, takrat je bil oče dokaj v modi, mislim, da, so, da je bila Prešernova v takrat že, ne, to. In mi je rekel, veste, tovarišica, vaš oče pa si res slušna in me zmislil za to, za to zbirko. To Ljubstava pa je res dobro, dobro si to zmislil. Pa sem kaj gospod, tovariš profesor, veste, resnično vas v Halazah. To je resnični slovenski toponim in to je bilo, to se mi je zdela taka, da sem bila taka zmagovalka. Kaj tega pa trenuja sem, vsi smo si tresli pred njim in padali smo na volko. In se jaz končno v drugem letniku že lahko pa trenuja in sem bila zelo hvaležna oče. To zato Ljubstava. In če še nekaj o Ljubstavi, povem tudi ena taka ručna, ker kaj več kot nekaj od kruško, tu verjetno ne morem razlagati, ker tudi bi bilo nespodobno, ker sem totalno subjektivna in pač kot v poziciji včere si lahko predstavljate, kako jaz doživljam vse v zvezi z njim, pa sploh, ko ga ni več toliko let, se mi zdi se še zadeve bolj mitizirajo in ohranjajo v neki taki lepi, mogoče celo preveč lepi luči. Ampak vem, da je, da je, da sva nekaj, nekega poletja so na Ljubstavi odprli, mislim, da ne 3 km asfaltne ceste in je tam neki črni asfalt po tistih hribih se je potegnil in je v bistvu bil tak tujek, je tam delo meni, meni tiske asfaltnička ni bil všeč, so me bile prejšnje makadamske ceste bolj in na začetku pridne moj oče tisto vrv za nekim županom, ali kaj bil predsednik krajevne skupnosti prerezal kot častni občan spodnjega Vidma, pa seveda ne, človek je to Ljubstavo popeval. So recitirali to, to poezijo in je oče norel, mislim, ker so bili poudarki narobe, ker, je bilo, ker so narobe izgovarjali, ker se dejansko izkazalo, da to ni
to ni domačinska poezija. Tam se je točno videlo na tisti proslavi pred otvoritvijo, kako Forsterič resnično ni domačinski, to, kar so, kar je, ne vem, kritiki tiste čase ljubljanske, ne? So to, mislim, da pisali. In je šlo to seveda zelo na živce in propisal Pibrniku v enem pismu, ne? Zakaj bi lahko bila Drava tudi Mississippi, ker je to, tako kot je rekel Marjan, dobro, da gre za ekspresijo eksotiko in da to ni ta ljubstava, ki jo katero smo in, ne? Skratka, da ne dogovezim, ko sva se vračala domov, je imel izjemno slabe občutke in je rekel, gledaj, tu sem skoraj kot en ljudski pesnik, ampak hkrati pa to ni to. Nekak zelo nelagodno se je počutil, skratka, v tistem odprtju tiste ceste. Tako da, kaj bi še lahko povedala, mogoče me kdo še kaj vpraša, kaj, ker je težko, jaz priznam, da je zelo, se pravim, te spomini Peteričarjev, ki so mi dali za branje, kot nosilke avtorskih pravisov, kako se to uradno imenuje, sem dobila to v branje in moram reči, da sem bila res, zdelo se mi, da vem vse, da to vesolje poznam do zadnjega kotička, pa sem videla, da še marsikaj je čisto na novo osvetljenega in zanimivega. Upam, da bo tudi za bravstvo. Ne, res pa je, da to, kar pravi Andrej, jaz mislim, da to držim, kar je tudi Marjan rekel na začetku, da pesniki padejo v pozabo, pade za večno v pozabo, zato mogoče so take obletnice in prijatelji in taka obujanja, kot je tudi to danes, za katero se vam tudi, ne, ob tej priložnosti zahvaljujem. Mislim, da so res pomembni trenutki. Hkrati pa še Elvisu, pri tej pesmi, ravno pri tej, pri izbiranju Taki po noči ne more spati, ki je sprc brati in to, sem se jaz zavedla, da je moj oče pesnik in se mi je zdela, da, pa ne, da ti zdaj laskam, da si ravno to pesem zbral, mogoče ti je pasala v, ne, nek ritem ti je pasal in to. Pri tej pesmi sem jaz prvič v bistvu doživela svojega fotra kot pesnika. Sedela sem jo, a to pa to, pa to. V tistem času se je meni to zdelo zelo pesniško in sem celo mislim, da v tistem obdobju eno pesem samo pisala in sem malo kopirala to formo in sem mu dala seveda brati nečizno rjo in rekla, da to pa je čisto za nikamor. Skratka, ja, vse skupaj, ne, tudi pesmi, ki ste jih zbrali in to vse je, kot da bi na tiste bumpke pritiskal, na katere mislila bi tudi jaz. Tu zasluga gre za zbor pesmi, gre Nataši. Nataši, ja. Super. Hvala, jaz mislim, da nima smisla, ker sem preveč. Zelo veselo pa zadnjič, veselje. Čeprav kako dole Nataša vidim, kot ste vi se pripravili in kako to dobro razumete. Jaz bi rad upozoril na eno pesem, ki je meni daleč največja Forsterova pesem. In spok bi rekel, se mi zdi, ne samo za njegove, spok literaturi se mi zdi, da ni večjega poklona, kot je France, napisal tisti pesmi. Jaz bom čisto kratko skrajšano prebral. Neko noč sem se proti jutru zbudil, zeleni in nerazločni svetlobi sem videl očeta, ki stoji pred mojo knjižno omaro. Kot nečesa kriv sem se spraševal, zakaj je mrtvi oče, zakaj je prišel mrtvi oče k meni v gluhi nočni uri in zakaj je stal pri knjigah on, ki v želenju ni prebral nobene. Mi je hotel kaj sporočiti, mi kaj namigniti, mi je pred čem posvariti. In drugo za jutro sem imel v roke knjige, ki jih je oče tako gledal. Listo sem prebiral, iskal. Pa nekaj mora biti, nekaj je tam zapisano takega, kar bi mi oče rad povedal. Mogoče že davno, ko je bil še leživ mi. A kaj nisem zvedel. Ničesar nisem našel, nič razbral, kot da je v knjigah. Poleg tistega, kar beremo, zapisano še nekaj. Z nevidnimi črkami v neznanem jeziku mrtvih. In to se mi pa pravi. Samo da povdarim na koncu, ta cikl Živijo. Pravzaprav se ne ukvarja z nedavno mrtvimi, ampak temi ljudmi, ki so v kratkem času in izkoriščamo to priložnost tudi, da se to oglasi, da pove svoje vtise, svoje spomine in tako naprej. Jaz bi ne zidra. Ja, izvoli, jaz. France je bil dobro zaključene bolezni in ko sem se jaz zavrnil v teh letih z jezika, sem
in dobil kot prestane stiska, dobil kot vača na celom konferenco pravno No in bil sem tako čisto bled, prozor mi je rekel, kaj, ko se do tega kot meni je bil. In pravi, da se prijeti z malo za avtom. In sem rekel, z veseljem, če bom zdržal. On je kaj naprej pozorno okno odpira, se je božil potni čas. In je bil res zelo, kaj se ga spoznal, tudi zelo subtilni pesem. Zelo je imel v sebi en čut, globoki liričen čut, ki ga v pesmih po mojo še sploh ni dal, ni prišel tako dalje. In mi je rekel, a vredo prijeljem. Sem rekel, ja, malo ruka. Ampak je rekel, zdaj bom prepeljal tako, da bi staro mamo predal k zdravniku. Ti moraš zavedati sedeti, se ne smeš nikjer držati, jaz ne bom pa tako prijeljal, se pravičujem. Tako da bom peljal, da se niti zamaja. In pomislite, naravne na Koroške ni dobra cesta. Ampak France je peljal tako zbrano, tako lirično, subtilno, peljal v Žodan. Ampak eno smena zapem ni bila tako subtilno. O tem ne bi. Da se jaz enkrat nisem umaknil ne levo, ne v desno. No, tam je bilo potem zelo veselo. Potem smo pri njem skončili. Ti nisi kaj. Drugi tak primer. Na kratkem delu zvečer so bilo. Nekaj sem pepli, malo slabo vreme. Jaz težko diham. In so šla skupaj, oni se zavaljajo v sobo. Kaj bo pa zdaj počelo? Vsak je filin, sva vzela z dihanje. In potem sva imela literarni večer. Bolj govorila sva o stvarih, ki bi jih veljalo tebe zapisati, o neki viziji, kako si on predstavlja o Slovenskih Goricah, o sploh po zemlji. Skratka, ene verze sva spontano dajala iz sebe, malo on, malo jaz, tako dolgo doklenica za spati. Ampak zdi, da sem začel tem razmišljati, škola, da ga nisem posnemil. Ker se mu je pripeljalo nekaj tako lepega, o kurem ti se govorila, o vinu, o ženicah in takih stvari. In se mi prikazal pesnik, kakršne verze, nikjer nisem prebral. Tudi tu je še bilo nekaj, kar bi morda nekoč prišel. In to sta dva taka intimna drobca, ki sta mi postala zelo spomenuta. Franci Pivc nekaj pove, da je cesta od Maribora do Ravn takšna.